Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Sem Milan Sussman, prihajam iz podjetja Robotina, kjer vodim področje prodaje. Danes bi vam predstavil, kako mi gledamo na pametni prostor in kakšne rešitve prinašamo v ta svet za tako imenovane pametne prostore. Pri pametnih prostorih se nam poraja vprašanje, zakaj. To vprašanje lahko razdelimo na dva dela. In sicer, zakaj sploh potrebujemo pametne prostore in čemu so pametni prostori namenjeni. To prvo vprašanje, zakaj potrebujemo pametne prostore, bomo razdelili čisto na koncu. Drugi del pa pogledamo skozi prezentacijo. Kakšna so pričakovanja? Kaj pričakujemo od pametnega prostora? Analize in raziskave kažejo, da je na prvem mestu vsekakor varnost. Varnost, ki je več kategorij. Požarna varnost, varnost pred vdorom, pred ropom in pa ne nazadnje tudi, ali je prostor zdrav ali ni zdrav. Na drugem mestu je učinkovitost. Bodi si energetska učinkovitost ali pa učinkovitost upravljanja prostora. Sledi udobje, ki jo vsi želimo imeti, in pa seveda zanesljivost. Zanesljivost naprav, s katerimi upravljamo ta prostor. Zato smo v podjetju Robotina razvili naprave oziroma sisteme, ki smo jih razvili za industrijsko upravljanje, za industrijsko optimizacijo in te prenesli, to tehnologijo prenesli v stavbe in ne obratno, zato ker je zanesljiva. Potrebno je povedati, da je pameten prostor, lahko vsak prostor, bodi si stanovanje, stavba, mesto, če je le ustrezno opremljen, povezan in odprt za sodelovanje. Kako sploh lahko poimenujemo pametni prostor? Trendovsko imenovani pameten prostor. Kaj to sploh je? Mi smo se vprašali, ko smo te rešitve razvijali, kako prostor, ki ga vsi poznamo, kjer so sistemi, ki jih uporabljamo, pretvoriti v res pameten prostor. Pri nas to storimo v štirih korakih. Sprotno smer. In sicer avtomatizacija, povezovanje, pametno upravljanje in sodelovanje. Pa pogledajmo skozi korake. Prvi korak, torej avtomatizacija. Sisteme, naprave, kot so razsvetljava, ogrevanje, hlajenje, ključavnice, kontrola pristopa, je potrebno avtomatizirati. To storimo z krmilnimi moduli, krmilnimi sistemi, jih konfiguriramo in dobimo pameten prostor, ki je pogoj za vse nadaljne korake. V Robotini smo razvili že tretjo generacijo krmilnih sistemov na osnovi industrijske tehnologije, ki se uporabljajo sedaj v stavbah in ki omogočajo široko polje rešitev in uresničitev ciljev na tem področju. Ko imamo prostor avtomatiziran, sledi povezava. Avtomatiziran prostor povežemo v tako imenovani, mi ga imenujemo HiQ Universe, to je v oblak, in tukaj prostor in pa naprave v tem prostoru dobijo dve pomembni zadevi. Prvi je naslov v tem digitalnem vesolju in druga zadeva so digitalni dvojčki. Digitalne dvojčke razumemo kot dinamične, aktivne dvojnike realnega prostora, ki se odzivajo paralelno, ki se odražajo v prostoru. Ko imamo te dve zadevi definirane, določimo pogoje dostopa in pa pogoje delovanja in dobimo povezan prostor, ki ga lahko potem nadalje v naslednjem koraku pametno upravljamo. Povezan prostor preko digitalnih dvojčkov lahko upravljamo, bodi si stavbo, stanovanje, posamezno napravo ali pa več stavb skupaj. Če le imamo interes, željo in pa seveda dovoljenje, da s tem upravljamo. Torej na tem nivoju lahko povežemo različne rešitve v realni prostor in v realnem času,
prinašamo odločitve, ki jih potem preko digitalnih dvojčkov apliciramo v realnem prostoru. Ko imamo prve tri korake nekako izpolnjene, pridemo do celote, pridemo do celotnega ekosistema za pametni prostor, in sicer mi ga imenujemo HiQ Universe, kot sem že prej omenil, to je naša platforma, ki jo mi imenujemo tudi vesolje priložnosti. Zakaj vesolje priložnosti? Zato, ker je izhodišče za vse storitve, ki se tukaj opravljajo, in pa za druge ponudnike drugih rešitev, ki lahko preko naše platforme lahko tudi dostopajo in dajo na voljo svoje storitve. Torej, kot rečeno, tu so storitve, naprimer ena takih je naš COS, kognitivna optimizacija, katera z pomočjo sistema pravil in strojnega učenja dinamično in v realnem času optimizira delovanje stavbe. Na področju energije, z napovedovanjem napak in pa detekcijo napak, na primer. Na to naše vesolje se lahko priključijo preko standardiziranih vmesnikov, seveda tudi ponudniki, kot sem rekel, ponudniki drugih rešitev, tako da omogočamo sodelovanje praktično z vsemi. En tak praktičen primer bomo s kolegom Maticom Sušnikom iz podjetja Viviot danes tudi prikazali. Pa poglejmo en praktičen primer pametnega prostora, kjer so, bom rekel, vključeni vsi ti koraki, ki sem jih naštel, in kjer pridemo do učinkov oziroma funkcionalnosti to zadeve. Imamo primer hotela, kjer imamo na eni strani gosta in na drugi strani, ki išče, bom rekel, odlično izkušnjo, in na drugi strani lastnika ali upravljavca hotela, ki išče prihodek. Kako istočasno zadovoljiti oba? Ne, se pravi, na eni strani omogočiti odlično izkušnjo in omogočiti prihodek upravljavcu. Stvar je na dlani. Hotel in njegovi deli, prostori, morajo postati pametni prostor. Ko imamo pametni prostor, so tu rešitve, ki omogočajo na eni strani to dobro izkušnjo za gosta in na drugi strani podprejo delovanje sistema za uporabnika oziroma upravljavca. Konkreten primer, kako to deluje, zopet se vrnemo na tiste štiri korake, ki sem jih omenil, in sicer na primeru hotelske sobe. Prvi korak, sobo moramo avtomatizirati. To storimo, kot sem rekel, z krmilnimi moduli, krmilnimi elementi. Ko imamo prvi korak narejen, sledi povezava. Povežemo jo na HiQ Universe, na platformo. Ne? In tretji korak, v tretjem koraku omogočimo upravljanje. Upravljanje sobe, upravljanje recepcije in pa drugih prostorov oziroma sistemov v samem hotelu. Te tri korake izvedemo ali realiziramo bodi si v fazi gradnje hotela, bodi si v fazi rekonstrukcije. Četrti korak, to je sodelovanje, pa deluje oziroma je v funkciji skozi celo življenjsko dobo hotela. Zakaj? Zato, ker je najpomembnejši in ker omogoča sodelovanje in aplikacijo rešitev, ki se bodo ves čas v prihodnosti razvijale. In na tem mestu bi povabil kolega Matica Sušnika, da pokaže, kako z njihovo rešitvijo uporabimo pametne prostore in omogočimo funkcionalnosti, ki prinašajo izkušnjo tako gostu, kot lastniku oziroma upravitelju hotela ali katerekoli druge stavbe. Matic, prosim. Hvala, Milan. Kot je Milan napovedal, se pravi, mi smo hčerinsko podjetje, ki se dejansko ukvarja pa samo z zadovoljevanjem izkušnje uporabnika. Ko so enkrat te naprave že umeščene v prej razloženo pametni prostor. Torej,
Platforma Vivid, ki jo zdaj predstavljam. Okay. Platforma Vivid je bila, tukaj bomo naredili eno simulacijo na primeru hotela, sicer je primerno lahko tudi za različne, druge prostore. Sama platforma je grajena na način, da na eni strani približa uporabo teh naprav, ko jih enkrat postavimo v prostor uporabniku in na drugi strani skozi komunikacijo med uporabnikom in pa lastnikom tega prostora, nekom, ki prostoru daje funkcionalnost, omogoča enostavnejše upravljanje s prostorom, enostavnejše vzdrževanje. Torej, v povezavi na HiQ Universe se digitalni dvojčki postavijo v realni prostor, potem pa aplikacija omogoča enostavno upravljanje z napravami v prostoru in pa hkrati širitev te uporabnosti v različne storitve. Kako je stvar zasnovana? Vse skupaj temelji na podeljevanju digitalnih ključev. Se pravi, digitalni ključ se podeli bodi si gostu hotela, bodi si personalu. Na ta izdan digitalni ključ se zapiše set naprav, ki jih posameznik lahko v prostoru uporablja. Kar je tukaj pomembno je to, da se pravi, se lahko povsem spremlja, kje se nekdo v prostoru giba, se onemogoči poseganje posameznika v prostor drugega. Hkrati se preveri identiteta tega, ki je ta prostor uporabljal. Iz tega nastanejo uporabne vrednosti, kot je recimo digitalna recepcija, predhodna registracija, se pravi, gost po rezervaciji prostora avtomatsko prejme digitalni ključ v obliki QR kode oziroma tokna, ki si ga enostavno naloži v svojo aplikacijo in potem s tem prehaja po hotelu. Na to gor je vezano, kaj mu je v bistvu ponudnik hotela v smislu teh naprav, ki so bile prej v Universe postavljene, omogočil. V ozadju se vzpostavi komunikacija med gostom in personalom. Tako pridemo do naslednjih uporabnih vrednosti, kot je recimo samo upravljanje z napravam, ki so noter postavljene. Se pravi, gost pride do seta naprav, pride do upravljanja z avtomatizacijo, do krmiljenja, kar je najpomembnejše pa to, da vse, kar gost v tem prostoru dela, se beleži v njegovem uporabniškem profilu in z vsako naslednjo uporabo se prostor prilagaja njegovim preferencam, njegovim željam, kako si on želi ta prostor uporabljati. Hkrati se pa lahko v bistvu tudi ponudnik namestitve malo igra, se pravi, dejansko lahko prednastavlja, se pravi, na te ključe, ki jih posameznik prejme za dostopanje do prostorov, prednastavi naprave ali pa celo modificira isti prostor na več načinov. Recimo, nek prostor opremi, nekemu prostoru odpre uporabo večjih naprav, s tem v bistvu prilagaja udobje v prostoru, se pravi, gre za zmanjšanje temperature, gre za dodatne svetlobne efekte, zvočne efekte in tako naprej. Procesi se povsem poenostavijo, se pravi, ko nek gost uporabi prostor in prostor zapusti, se avtomatsko kreira pravilo za osebje, da ta prostor počisti, hkrati naslednji gost oceni kvaliteto upravljene storitve, s čemer se začne ocenjevanje personala. Personal avtomatsko, tako kot gost, prejema elektronske dostope. Vse skupaj, ko enkrat deluje kot celota, dejansko omogoča vodenje tega hotela na čisto drugem nivoju, se pravi, možno je upravljanje analitik, možno je spremljanje, kje se personal nahaja, kje se goste nahajajo, možno je spremljanje zadovoljstva uporabnika, pridobiti s temi preferencami gosta dejanske zahteve, kaj naš gost želi. Se pravi, se lahko pa vsem spremeni uporabnost prostora, se ga lahko prilagaja temu uporabniku. Hkrati se pa na podlagi kombinacije, se pravi, uporabniškega vtisa in pa kombinacije obnašanja naprav, začne oblikovati povsem prilagojene funkcionalnosti. Se pravi, se še dodatno lahko optimizira poraba vode, se dodatno lahko optimizira poraba elektrike. Se pravi, kar želimo s to platformo povezati, je to, da te naprave, ki so enkrat same po sebi funkcionalne, povezane, potem povežemo na uporabnika in v kombinaciji s tem zagotovimo tisto maksimalno udobje in pa uporabnost pametnega prostora.
Hvala, Matic. In tukaj smo prišli, prihajamo sedaj do odgovora na prvo vprašanje, če se spominjate, zakaj je sploh pameten prostor. Zato, ker dobimo s pametnim prostorom, dobimo tisto, kar iščemo, kar želimo. In to so učinki. Učinke dobimo vsi uporabniki, ponudniki storitev, lastniki in drugi deležniki. In kako se kaže učinki? Učinki se kažejo skozi maksimizacijo vrednosti, skozi zmanjšanje stroške, skozi celotno življenjsko dobo stavbe, pozitivni vpliv na družbo, so del digitalne transformacije, ki se dogaja v tem času, delujejo inteligentno, varno, učinkovito, zanesljivo in tisto, kar nam je največ kot ljudem pomembno, tudi udobno. A ne? Za konec še nekaj naših referenc, nekaj imen, s katerimi na globalnih trgih sodelujemo, od Microsofta in pa Hitačija ter Panasonica, s katerimi največ sodelujemo na stavbah, na pametnih prostorih širom po sveta. Hvala lepa za enkrat. Za kakršnekoli informacije smo vam na voljo tudi z inženirjem Andrejem, doli v avli, med odmorom ali pa na koncu. Hvala lepa.